tukaj nas je kar nekaj starejših. Lidija Šentjurc, večina ve, kdo je bila. Ona je bila nekakšna botra zgodovinarjo. In zasebno je tako zelo rada sprašvala, rekla ti, ona je kar tikala vse, je rekla ti, daj mi ti povej, zakaj pa se o komunizmu pri nas tako malo govoril, da je v 19. stoletju. Jaz sem bil, da sem bil tih, ker nisem takrat nič vedel še. V glavni me je veljalo nekako stališče, da pri nas pravzaprav se beseda komunizem ni uporabljala, ni se vedela za to besedo, praktično vse do oktobrske revolucije. No, ampak življenje gre pa svojo pot in cel življenje se pravzaprav zdaj tako mimo grede se ukvarjam s tem, kako je pravzaprav s tem poznavanjem komunizma pri nas, kaj je beseda komunist pri naših ljudeh sploh pomeni. In moram reči, da so spoznanja pravzaprav nekoliko nenavadna. Torej vse nekje do leta 1945, pomeni pri naših ljudeh, ljudskih, tako ko se človek pogovarja, je komunist lenuh, tat, človek, ki živi od tujega dela, pijanc, nesolidnež, torej nekaj zelo slabega. Zdaj, a veste, to je bilo za mene tudi malo šok in potem se spomnim, ko sem spraševal goriške znance, če vam povedal ime, kdo mi je to povedal, bi rekel, da sem nor, da to govorim, ampak sem nekoga vprašal, sem rekel ti, kakšen človek pa bil Jože Srebrnič, ta voditelj goriških komunistov, pa tako naprej. Rekel, daj mi je lenuh, za Soče se je del, bos je bil, pa kam ne je v Sočo metal, nič je delal, samo drugih je živo, pa tako naprej. Pa se to mi je en šok pogledal, ki je danes največji zaščitnik partije na Goriškem. Potem se spomnim, v petem razredu je prišel k nam en sošolc iz Trbovelj, iz Zagorja, pardon, in smo se seveda se nas učili o štrajkih pa o take stvari in ta fan prav Tošica, jaz sem pa že videl štrajk. Tihobot ga je spodila ven, seveda Marja ni še ven, na kar se je razvil pogovor in kaj pride na dan z njegovih ust. Marinko, voditelj komunistov je tiske krade kure. Paste, to so bili pravzaprav za mene, rekel, zelo taki nenavadni, tudi ko sem se pogovarjal, pa ko sem gledal po verjih, naprimer, okrog leta 20 je dol okrog Novega mesta, med Novim mestom in Mokronogom, hodil okrog nek človek, ki se je izdajal za komunista in njegova ta glavna stvar je, da je kradu, zažigal, na kar so ga ljudje tam po Trško goro ubil, ker enostavno je bil prevelik strah pred njim. No in to je ta ljudska podoba komunizma in se potem spomnim, ko sem svojega očeta sprašal tipa, kaj je to komunist. Je rekel, veš kaj, to je tisti, ki hoče imeti skupne kotle, pa ki hoče hostel vzeti. Ne? Torej, taka ljudska podoba, to me je zelo pravzaprav presenetilo in moram vam po pravici povedati, da bi našel nazaj v zgodovini med predprosim ljudmi nekaj opise, nekaj romantičnih komunistov, to mi zdaj seveda še ni uspelo. Druga stvar, glede komunizma, torej pri nas komunizem ni res, da se ni o njem vedlo. Že pred letom 1848 se je za njega vedlo v mehnih krogih, namreč papež Pij IX je izdal neko encikliko, v kateri je že obtožil, že obsodil komunizem, to se pravi, še prednji je bil ta komunistični manifest in to so seveda nekateri krogi vedeli. Presenetilo me je, ko sem se potem ukvarjal s Slomškov, torej tudi Slomškov krog je vedel za komunizem, namreč Slomšek je zelo spremljal delo škofov v Porjenju, kjer so se že zelo soočali z delovsko problematiko in tam je bila ta, torej Slomško ta beseda, pojem komunizem ni bila neznana, vedo je za to in imel tudi približno tak, torej ljudje, ki ne spoštuje lastnine, ki ne spoštuje pravne države, to je bila nekje ena podoba komunista. Medtem ko tista, ko sem pa že nedvakrat pomotoma zapisal, kolega Gardina me je upozoril, torej tisti, ki je pa pravzaprav prvi pri nas javno obsodil komunizem, pa ni bil Slomšek Igor, ampak je bil Jože Flipol Tročički. Ja, Jože, no. To je bil pa zelo znana družina Lipoldov, ne, ampak vidite, to je že iz tega časa. No, potem je, na primer, pri nas zelo, bi rekel, nekako prezrto, da Bakunin, sicer veliki nasprotnik Marksa, mi imamo v časopisu Slovenija, ki je začel izhajati julija 1848, približno čez dve strani njegov članek preveden, ogromen članek.
To je nekako, ker se pri nas o anarhistih ni smelo govoriti, je ta članek nekako gre mimo. Sicer pa, ko človek gleda časopisje tega časa, revolucije leta 1848, ker sem se največ v življenju znal ukvarjal, si pa presrečen, če vzameš v roke tržaški Lojd, ki je izhajal v Trstu, to je bil časopis nekega liberalnega kapitalizma, tam imate pa te moderne terminologije, kapital, proletariat in vse te stvari ogromno. In to je pravzaprav še neizčrpano, namreč tržaški Lojd je bil pri nas pri izobražencih zelo bran časopis. To ni bil časopis, ki bi bil tako nekaj eksotičnega, to je bil časopis, ki ga je praktično vsak resen liberalni izobraženc bral. In tako da naši ljudje so pravzaprav bili glede tega kar na tekočem. Potem imamo svetlele še nekatere nemške časopise, ki so bili pri nas uradno prepovedani, vemo pa, da jih je na Kranjsko prišlo, ne vem, koliko 30 izvodov, čeprav so bili prepovedani. Ne? Iz nemškega prostora, ki so bili tudi, na primer, izrazito levoradikalni. Potem ko sem se ukvarjal z revolucijo 1848, sem na letu na kmečki upor, mislim, da je konc junija 1848 na gospostvu Smuk pri Semiču, grad je gradu ni več, in tam temu graščaku so se kmeti uprli in ta graščak piše takrat, prosim Semiča, veste, kje je Semič tam? Pa kva misli, da so komunisti, ali kaj, se obnašajo kot komunisti. Piše za te kmete, ki mu zažigajo grad, ki mu z noži grozijo, ženske so zelo aktivne v tej revoluciji in tako naprej. Tako da je to je pravzaprav človek presenečen, da to ni tako, bi rekel, ker mi smo skozi, mislim, da smo živeli v nekem zaprtem svetu, ni res. Duh je šel tudi čez našo zemlje. Pokojni akademik Cvitar je bil zelo prepričan, da smo se pravzaprav Slovenci seznanili s pravim tem, rekel, plemenitim socializmom ob gradni železnice Dunaj-Trst. Namreč veliko krat nas je študente nagovarjal, dejte za božjo volo začeti to študirati, takrat so bili prvi ta pravi socialisti v našem prostoru, to so bili francoski inženjeri, dejte to pogledati, ampak do zdaj, kolikor vem, je še nobeno uspelo na tem področju nič najdeti. Kljub temu pa ravno zaradi tega naše vpetosti v ta širši avstrijski prostor, so seveda se tudi naši ljudje, ki so se sprvi seljevali na Gorno Štajersko, v te rudarske predele, pa proti Dunaju, pa potem Belgija, Porenje, Belgija, so se pravzaprav s komunizmom kot idejo sestajali in ko sem se danes pripravljal za to, žal mi spomin ni pomagal, ampak spomnil sem nekega simpozija, nekje v Avstriji, ki je bilo, ko nas je nek Avstrijec vse, doktor Rozman je bil, ki je največji specialist za to področje, spravo v zadrego, ko nam je povedal za enega Slovenca, ki je bil, rekel, nek prakomunist v enem avstrijskem prostoru, pri nas je noben ga vedel za njega, on pa rekel, kako za božjo volo, sve ste, to je bilo še v jugi. Rekel, sve ste komunistična država, pa vašega prvega svetnika ne poznate. Tako da, če bi te sistematično iskali, bi ste tudi še pravzaprav kaj našel. No, potem naslednja stvar, ki mi je zelo presenetila, je bila prva svetovna vojna. Imel sem še srečo, tudi nekaj sorodnikov, ki so bili ruski vojni ujetniki. Potem se spomnim z enim gospodom, smo še na Korovska pela, ki je bil tudi tam in tako naprej. Se rekel, kako ste pa vi, gospod, doživljali revolucijo? Je rekel, pojma nisem imel. Se rekel, kako se je, ne, je rekel, bilo je krasno, imeli smo hrane do špilja, smo na balalajke, tako mi je tudi moj stari stric pripovedoval, ki se je šele potem leta 22 vrnil z Rusije, ker mi je bilo tam tako lepo, ono revolucije, rekel, nimam pojma. Edin pol, ki se je umikl, je revolucija spoznal med tem in pravzaprav je tle vrsta stvari nejasnih. No in tudi, če potem pogledamo, se pa dejansko se pa pojavijo odmevi pri nas oktobrske revolucije in tle si še nisem na jasnem, namreč pri nas je bilo ogromno ruskih vojnih ujetnikov. In ti vojni ujetniki, to vemo, so bili dokaj dobro obveščeni o tem, kaj se v Rusiji dogaja. Imate v Ljubljani arhivu ogromen plakat, kako je treba te ruske vojne ujetnike kontrolirati z revolucionarnih idej in tako naprej. Torej, po moje so bili ti eni izmed prvih nosilcev teh ruskih idej pri nas. Potem seveda so nekateri te ideje tudi seboj prinesli. Tle pa opažam neko zelo zanimivo delitev. Torej, oktobrsko, sploh dogajanje v Rusiji, je pri nas, veste, kar nekatere ljudi navdušilo zlasti delitev zemlje.
To je bila, žeja po zemlji je bila zelo velika. Vsak med baš ga je brigal, ampak magar faroško zemljo, zemljo bi pa rad vzel. Ne? To sem prav opazval, no in potem seveda to razveroma hiter bogatstvo, ampak zanimivo pa, da imate na Goriškem. Tle okrog Mirna, pa tle okrog pa ta konc, imate pa kar med kmeti, pravzaprav že leta 1920, razmeroma veliko pristašev komunistov. To je v Tumovem arhivu ohranjeno, celo seznami po vaseh, in to je eno veliko presenečenje, ki pa pravzaprav v času še komunistične Jugoslavije ni dobilo pravega odmeva. Torej, nikjer mi ni uspelo videti toliko komunistov na podeželju, kot le na Goriškem okrog Mirna in tam naprej. No, potem opazimo drugo smer, kar sem opazoval na Dolenjskem, je tako, kot sem vam prej opazil, omenil v tem opisu. Komunisti so tisti, ki noče delati, ki zidance vlamljajo, ki zažgejo in pa podobnega. Ampak potem imate pa eno drugo zanimiv sloj, izobražencev. To so pa neki mladi ljudje, naprimer dol pri nas na Dolenjskem je bil najbolj znan Lojz Mušič. To je bil brat Marjana Mušiča, pa Dragota Mušiča, pa stric od Markota Mušiča. Ja, stric od Markota Mušiča. In to je bila skupina intelektualcev, ki so se pa zelo ogrevali za marksistične ideje, ampak, naprimer, tudi če profesor Teplje spada, on je bil zbrežil s to skupino, ki so pa razmeroma kmal se potem začeli od komunizma odmikati. In se spominjam, da je, ko je bil Lojz Mušič tam že zelo bolan, ga je šel profesor Cviter obiskati, ker je hotel zvedeti, kaj je s tem mladimi pristaši komunizma, in je prišel nazaj, je se rekel, gospod profesor, kako pa je bilo, je rekel, same zarje vidove. Ni hotel nečeč o tem govoriti, kako je bilo, kaj on bil še veliki pristaš komunizma. Ne, in zanimivo pa je, da ta prva intelektualna generacija komunistov, te, bi rekel, kardele vestruje, sploh ni hotla slišati. Se spomnim profesora Teplja, ki ga vsi Mariborčani zelo dobro poznajo, bil je tudi zgodovinar, bil je tako navdušen, da je celo prestopil pravoslavje po prvi svetovni vojni. Ne, on je meni vedno rekel, ko je prišel, nam je rekel, pop, dokler bodo šolmoštre komandirali, pa socializem vodil, ne bo nec tega. To je vedno čez kardela govoril, ampak vedno zaprl maj rdeč nagelj in je paradiral po Mariboru gor pa dol. Tisti vhode pa pit par orlu desto, par vratih je mu svoj štam tiše. Torej, ta človek je bil zelo zanimiv, ker je pravzaprav mi tudi dost razkrival stvari, kako je s tem odmevom komunizma pri nas. No, potem seveda pri preprostih ljudeh sem nekaj našel, ampak vam moram povedati, se spomnim, tam so bili ena družina, ki so bili otroci gozdarja pri knezu Auerspergu. Pošušte, to so bili ljudje taki poštenjaki, da dol padete, ampak torej bi rekel verniki, skoraj bi jih rekel, da so bili frančiškani. Tako skromni po vsem tem. Bokobar, ki je bil ta gospod, ki sem ga poznal, je bil po vojni tajnik občine Prečna. Tam, ki je bil Metod Mikoš rojen, dol. In je občina razpadla, krajevni ljudski odbor so rekli, vi, ali ne, ti tovariš pa biciklo vzem občini in več, nekaj imaš pa lahko za nagrado, ker bi občinski tajnik pa biciklo vzem. Ne, to je naše, to je ljudska imovina. In je pelo biciklo v novomeški okraj. Torej, imate take idealiste med kmeti, to so velike izjeme. Sicer pa tega pravzaprav nisem najdel, pač pa sem našel pa na drugo stvar, ker sem pa že tudi Tomaža prosil, ne se to lot, ker je mlajši, en problem, ki me pa silno žre, so pa salonski komunisti. Lejte, izraz je mogoče se vam zdi tako, ampak vi imate polno ljudi pri nas, vzemite Borisa Kidriča. Kakšno osnovo ima Kidrič, da je postal komunist? Zaradi mode. Pa vzemite Pirjevca Ahaca. Pa imate potem še, vzemite otroci, direktorja TPD-ja, najbogatejši Slovenci, ne, kako si že pisal, ne mi pomagaj, Tamara, direktor TPD-ja. Vse je dobar. No, tle, ki je zdaj ministrstvo za finance pa tako naprej. No, tam, ki je tista vila, lejte, najbogatejši vodilni partici. Pa kolega dr. Gardina me je na primer opozoril, hči ministra Ninčiča,
Starjugoslovanskega je bila pravzaprav Titova osebna tajnica. Vzemite Ivo Lola Ribar, kaj je bil njegov oče, ne nazadnje vzemite Herto Haas. Ne? No tudi, in pravzaprav, in to me muči, kaj je pravzaprav s temi ljudmi, ki so se opredelili za komunizem, pravzaprav z neke mode, z neke, zato da so li malo, ne vem, ampak vsekakor bi o tem potreboval določeno študijo, kajti prav iz teh krogov sem opazil, da je pravzaprav išlo največ teh zločinstva. Pa pustimo zdaj imena, ampak bi rekel, ta pobijanje, to je pravzaprav iz tega kroga teh, kot spravim, solonskih komunistov. Eni so se od tega malo odmaknili, naprimer sin od dr. Gregora Žerjava je bil tu v začetku, tak solonski komunist, ampak polka se začel zres, potem vidite, Kidrič je pa skozi strav, ne nazadnje tudi Kardelj ni bil noben proletarc. Ne? In da zdaj končam, pravzaprav me je pa najbolj pretreslo, ko sem imel priliko, da sem po kakšnih takih prijateljskih zvezah, otroce, veste, smo vse sorte poznali, ko sem pravzaprav videl, da je pa nekaterih družinah, ki so bili na vodilnih mestih v slovenski partiji, je sem imel pravzaprav izjemno ciničen odnos do delavcev, do socialnega vprašanja. In je nekoli, ne bom pozabil stavka, je pa vi to resno mislite, ko tole govorite ljudem, kako se odmah, ne, mi to sam farbamo, da nam jaz neumen. In to je moral biti, pa moram reči, da za mene pa najhujši šok, kar sem jih doživel. In pravzaprav pa tudi, kot vidite nazaj, vidite pravzaprav, da to ni bil slučaj. In če vi samo pogledate, in s tem bom končal, kako so naprimer sistematično tisti otroci, ki so bili sposobni, pošiljali svoje otroke na študije ekonomije in pa podobnega v tojino. In če pogledate slovensko bančništvo, jaz sem pred leti z Rodoslovno društvo imel neko predavanje, sem o tem govoril, praktično slovensko bančništvo roko držijo otroci udbovcev, ki so šolni v tojini. To niso nekvaliteten, to je kvaliteten kader. Ampak po pravici povem, se tega nisem upal nikoli objaviti. Hvala lepa.